Kaj pa tole? A? Lani smo tak cajt praktično lik dobili Hyundai, ja? Letos imamo pa tukaj sansko garažo. Zdaj pa pazi tole. To je pa že malo boljš, da se malo boljš vidimo. Kako naj spet začnem? Ne? Jaz sem kar brez besed, zato ker zadnjih nekaj dni je bilo kar hektičnih, da smo vse skupaj pospravili, uredili in dodali še zadnje podrobnosti, ampak zdaj smo pa tle. Tole za mano je moja sanska garaža. Se ne vem, kje naj začnem od samega navdušenja, ampak dajmo najprej kar tukaj. Tole je v bistvu že moj star detailing setup oziroma moji dve omarci napolnjeni z vsemi možnimi stvarmi, kar se tiče avtokozmetike iz operja auto.si. In po mojem me bojo spremljala še nekaj časa, zato ker preden si bom lahko prvoščil v taki dolžini komplet orodjarno in omarce, bo trajalo še nekaj časa. Ampak zaenkrat je dobro to, da je vse lepo pospravljen noter, pa zaščiten pred prahom, tele krpe zgore so pa že zaoprati. No, na tem koncu garaže pa tale detailing setup popolnoma nov. Prva stvar, ki sem si jo prvoščil, so nova vedra od Workstaffa, zato ker moja so bila zdaj po toliko letih pranja že kar malo dotrajena in je imel celo lukno spodaj, ki mi je nekam padlo, tako da je bil čas za nove, zraven sem si vzel pa še tale pripomoček tukaj, kamor lahko spraviš, če ste manjše čopiče, pa to, da jih potem ne iščeš noter v vedro. Glavna pridobitev je pa seveda tale Big Boy Washer Pro, se pravi Trifix po domače. Proberi avto je to praktično najboljša zadeva, ki jo lahko dobiš in jaz res veselim, da ga sprobam. Vzel sem tudi tale stenski nosilc, 15 metrska cev in pa sama pozicija, kam sem ga namontiral, je praktično čisto kot ob vrata, zato da ga lahko uporabljam in noter in zunaj, in bo lih prav, tako da jaz se res veselim, sploh zdaj lepo zim, da bom lahko zadevo uporabljal kar noter. Tamle gor na polički so pa še IKEA-ve pršilke, to je pa tudi kar res huda zadeva in se tudi veselim, ker pršilke so praktično res ena taka zadeva, ki jih pogosto uporabljaš in če so slabe, se to takoj vidi, tako da se neko gremo zdaj all in steble. Takole zgleda setup zdaj še na steni, meni res všeč, kako minimalistično izpade. Po moje ne bom dodajal čist ničesar, razen mogoče tukaj eno stensko zaščito spodaj, da se ne bo s temi vedri butal po zidu. Če te pa karkoli še zanima, pa napiš spodaj v komentar. Zdaj, na tem koncu, zaenkrat nimamo nič kaj tazga, pride še en umivalnik, pa potem seveda cel svet omaric nekoč, ampak zanj sem imel lih servis in so mi pri kadivcu ponudili tole feltno. Temu pa ne moraš reči, ne, zato kar res dobro zgleda, pa še tale stavček. Mogoče se bomo pa kdaj kaj izmislili, kaj narediti iz tega. Zdaj, tisti, ki me pozna, ve, da bo moja garaža zmeri kolikor se da čista, skoraj toliko, da bi lahko spal v njej, ampak evo, na tla smo dali pa Swiss Track plošče, to so take rebraste plošče, ki so odmaknjene od tal, tako da voda praktično lepo potuje med njimi, umazanija se pa v jame in jo kasneje samo posesaš ven, pa še zgleda. No, pa zdajle, ko sedim tlele na tleh, evo, tole je pa še malo tistih stvari za dušo. Tale en znak pa tale vinyl speckle poster so mi pa kolegi kupili za rojsten dan. Jaz že od poletja čakam in čakam, da vidim končno, kako to zgleda v garaži, kako to zgleda na steni, delujoče. Res, wow, pa še tako lepo pa še zraven k avto, sansko, res. No, Tegale sem si pa sam prvoščil za rojsten dan in se mi zdi, da res lepo paše zraven k ta velikmu. Takole z tega konca lahko pokažem še osvetlitev. Tukaj smo se odločili za malo nesimetrično zadevo, zato ker tale okvir od vrat malo pokvaril se skupaj, tako da smo mogli malo improvizirati, pa tudi tale tukaj se že vdaja počast, tako da moram malo preveriti, če je kakšen slab stik ali jo pa zamenjati, ampak v glavnem. Tukaj imamo 10 luči in se mi zdi, da je ravno prav za osvetlitev garaže, sicer zdaj na posnetku ne zgleda nekaj hudo, ampak
ki si pa uživo noter, je pa to res noro lepa svetloba, mehka, difuzna, pa tudi lih prav je razporejena, tako da z lahkoto vidiš, koliko je avto čist ali pa umazan. A zdaj je kar konkretno umazan, ali pa tudi skrije tale barva. In to je to od tega začetnega predstavitvenega videa. Zdaj pa, če te zanima malo postopka, kako je vse to ratalo, kako smo to delali, pa kar gledaj naprej video. Če te pa karkoli zanima, ali pa imaš kakšno idejo, kakšen predlog, kaj še lahko dodamo, kaj lahko dodelamo, spremenimo, napiši v komentar pa da vidimo. No, zdaj se pa vrnemo k začetku, oziroma k skoraj k začetku. Garaža je 90% končana, malo finih električnih del še manjka, pak danes je prvi tak del, ko se res začnejo tiste ta zabavne, ta lepe stvari. In danes bova z Juretom monterala luči na garažo. Jure že pridno zlaga orodje, ki ga je pripelil sabo, ker jaz ga pač nimam toliko. Ampak se res veselim, da mi bo pomagal, ker če kdo se Jure spozna na te stvari. Najprej so na vrsti modifikacije. Kaj bomo delali, Jure? Malo bomo prelotali tele kable, da bo daljši. Noč posebno. Drugač pa evo, takole zgledajo lučke. Ledice, meter pa pol je dolga vsaka. In jih bo kar nekaj tukaj noter. No in tako, ko sem predvideval že na tej točki, se počutim čist neuporabenega. Ker to res sam Jure vlada, ne jaz. Ampak bom pa pomagal kaj držati. Evo. A se bo, ne? Evo, takole zgleda zdaj mock-up na tleh in pol gre tole tukaj gor na strop. Malo popravkov, malo morava stuhtati kako, ampak jaz mislim, da bo na koncu to noro dobro zgleda. Sem pa pri planiranju valjda pozabil, da prije tukaj posredin še tračanca za garažna vrata, tako da dve vrsti bo ta usklajeni, drugi dve bo treba pa malo zimprovizirati, ampak mislim, da nama bo ratalo. Ok, nekaj cajta je minil, zato ker sva se res posvetila, da sva najdla en optimalen sistem, kako tri luči skupaj zvezati. Luknje smo zvrtali, nastavili nosilce, zdaj pa v bistvu nas čaka sam še, da vse skupaj povežemo in pa priklopimo gor na tele nosilčke, pa seveda v ta kabel. No, zdaj smo tle sicer v temi in še nič kaj dosti zvezan, ampak Jure itak ne more iz svoje kože, da ne bi on nekaj naredil, da lahko to priklopi. Tako da ajde, da vidim. To je pa noro. Bo. Zadovoljen? Ja, ja, zaenkrat ja. Zdaj si pa predstavljate, da pridejo tukaj še, se pravi, ena, dva, tri, še tri vrste take, oziroma tukaj na koncu bo ta po dve, ampak jaz se toliko veselim tega, noro. Evo, druga runda se že cahna, da bomo še tole zvrtali in pa imamo dve polni črti že tlele noter. Evo, Žan pa tlele lepo pridno pripravlja že nosilce. Evo, pa drugi še lepo žice skrijemo in mislim, da nam gre kar dober. Stahuj ga bomo kmal ven. Evo, po kar nekaj prčkanju in zlaganju teh kablov noter, da so lepo skriti, končno svet tudi druga vrsta. Zdaj nas pa čaka v bistvu še tale del garaže tukaj. Tudi tukaj prijeta še dve vrsti, ampak tukaj bota pa samo po dve vrsti, pa na sredini nič, ker je seveda tukaj ta tračanca zaradi garažnih vrat. Ampak že zdaj zgleda, wow, lejte to. Nekaj cajta je minilo od mojega zadnjega update, ampak če sem iskren, je zdaj garaža kar nekaj časa stala, oziroma se ni nič kaj dogajalo v njej. Imamo pa par novosti zdaj končno za pokazati. Tukaj je nov Strife X od Operi Auto, so mi lepo zrihtali tega le Big Boya Washer Proja, k temu se vrnemo malo kasnej. Pa tudi Hyundai je zdaj noter, pa tukaj je tudi eno darilo, ki sem ga dobil lani za rojsten dan in smo ga zdaj končno zmonterali. Takole, evo malo bližje, eno znak, zadi ima tudi ledico, na drugi strani se priklop v elektriko in lepo svet, pa še senzor ima, tako da ga lahko sam bržigam lepo, tudi na tej strani. Danes me pa čaka v bistvu malo urejanja, malo moram pospraviti garažo, sprazniti vse skupaj, ker se mi zvečer pridružijo fantje in bomo končno polagali tele Swiss Trackse na tla, da lahko garaža končno dobi svojo končno in zadnjo podobo za nekaj časa.
Preden pa se lotimo še pometanja, da v nulo pospravimo, vas Primožem zmontirala še par takih poličk tukaj na tem delu, tako da še malo odpravimo to vrtanje, preden se lotimo pospravljanja. Zdaj pa, da vidimo Primoževo natančnost. Pol bo to pravna ta prava ordinacija, tako je tam manjše kirurgi nimajo. Ampak kako pa ti dober pašeš zraven Štrajfiksa danes, to je pa noro. Sem mi plačali. Zdaj vrtanja ne morava snimati, to kaj en sesa drug vrta, tako da zdaj pa bo Primož lepo vložke noter zabil. Zdaj sam palička, zdaj štima, na meni se daj ti taha vložiti in bolj pade skozi. Dobra taktika. A ti mi zaupaš? Ja. Nimaš druge opcije ali? A za pašico? Se ne ima se zate ti poleči, ker se za big boja. Dobro pa še zraven tečemo se iz iste družine, ne? Evo, zdaj pa še plošče, da bo garaža res v stilu avta. A je simpel? Simpel pa paso, ker jih ne bo treba rezati. Na knap, ga pa še nis parkiral? Ne. A, še bi se dal, še malo. Evo, in kakor ste videli po timelapsu, sicer gre ful hiter, ampak toliko hiter, ker na timelapsu ne. Je treba vse malo delati, pa kolena bolijo, pa roke bolijo, ampak... Ampak je vse šlo hiter. Ja, pa mislim, da je rezultat res vreden. Kako si srečen? Ne mreš opisati. Zelo, zelo. Zdaj... Če ima kdo kakšno vprašanje o teh talnih oblogah, Swiss Traxi so to plastične ploščice, za veseljem napišite komentar, pa bo odgovorila. Zdaj nas pa čaka še par detajlov, mar moramo še obesati kakšno stvar na steno. Baj, da še nekaj pride, ja. Hitar moram iti na trgovino, da do konca zrihtamo tole zverino tamle zadej, pa lahko prvič avto operem tukaj. No. Ja, ka, pa če res je vsran, pa če res je. Ne zgleda toliko, ampak je, je, verjam te, je. Kam bi mogel niti? Glej, tle je že vse narejen, Andrej. Niso kljuke zate. Ne. Si ne to narobil obrnil? Zato sem ti dal tvojo. Daj me. Pozi. Da. Da vidimo zdaj, moj star rok. Show us how it's done. Zdaj, če koga zanima, za kva so ta vrata tle? Ta vrata so tle zato, da bo ta garaža zmer zgledala pospravljena, vse ostalo bo pa pač tle noter skrit. Pa tudi kar bo tam zadnji bo pospravljeno. Upajmo. To je to. Jaz upam, da je video všeč, tudi končen rezultat. Jaz sem res vesel. Zdaj, v prihodnosti nas čaka še tale stena tukaj zadnji, kjer pridejo kakšne delovne omarce, poličke in take stvari. Ampak zaenkrat mislim, da smo kar prišli na nek nivo, ki sem si ga želel in na točen tak izgled, kakor sem zmeri sanil, da bo zgledala moja sanska garaža. Tako da to je to. Se vidimo v naslednjem.